Dobrodošli nazaj v oddaji Ta veseli dan, kjer nam malce program nagaja, ampak nič ne de, vse bomo zrihtali. Tomaš Humar mlajši je sporočil, da je po nesreč zamudil ali pa napačno uro. Je pa rekel, da pride definitivno naslednji teden, kjer bomo se pogovorili o njegovem prekolesarjenju celega sveta. Z mano pa je že zadnji gost tega dne, Igor Nograšek iz podjetja Terra Promo. Živo. Pozdravljeni. Mi smo bila že enkrat skupaj. Tako je. Je bilo kaj odziva med našimi gledalci? Ja, moram reči, da so ljudje kar veliko spraševali, tako da je to ta prav indeks, oziroma ta prav pokazatelj. No, evo. Ja. Takrat sva že predstavljala malo tele Celiantove nogavice. Tako je, tako. Predvsem me sprašuje, kaj je to Celiant, ne? Ogromno ljudi me sprašuje in dejansko Celianco je nek naraven material, to so naravni minerali, ki so vdani v vlakna in to je posebej patentirano vlakno, ki človeško toploto spremeni v infrardečo svetlobo. Se pravi, to se pa na našem telesu pozna na ta način, da se izboljša prekrvitev, uravnava se telesna temperatura. In jaz se dosti krat pohecam, ne, da ta Celiant nam omogoča neko obliko samozdravljenja. Ne? Se pravi, to energijo, ki jo vrača... ki jo dajemo ven? Tako, v bistvu so me upozorili, to ni energija, toplota. Aha. In ki jo vrača nazaj to kot infrardeča svetlava. In dejansko se te drobne kapilare odprejo, sprostijo in pretok krvi se bistveno izboljša. Ne? V obnošenju, recimo konkretno teh nogavic, v roku ene ure se pretok, prekrvitev izboljša celo za 15% in to je ogromno. Komu vse priporočate te nogavice? Te nogavice priporočamo praktično vsem ljudem, ki imajo kakršnekoli težave z nogami. Še posebej sladkornim bolnikom, to je ta diabetična neuropatija, ko se okvara drobnih živcev na nogah, diabetično stopalo, ko se začnejo... Diabetiki imajo suhe stopala in se koža začne pokati in ko prihaja do teh drobnih ranic, je Celiant, ki dovaja dodaten kisik, posledično se hitreje celijo te ranice in tudi kot preventiva, da ne prihaja do teh ranic. Potem priporočamo ljudem, ki imajo mrzle noge, nekateri imajo po noči, po dnevi, po leti, po zimi praktično skozi mrzle noge. Priporočamo tudi ljudem zelo, pravzaprav, bom tako rekel, ne, te nogavice so izredno učinkovite pri odpravljanje teh pekočih podplatov, mravljincev v nogah, krčev v nogah. Skratka, to so res vrhunske nogavice, treba je podati, da so popolnoma naravni materiali, da tukaj ni nobene omejitve, ni nobenih stranskih učinkov, kvečemu lahko samo pomaga. In... Čiste me zmedo, ker moja mami si tudi želi te, pa sem sva rekla, bom kupil sem, da pride plača. obstajajo pa tudi ljudje, ki jih nosijo samo po noč. Ja, ogromno ljudi. V bistvu na začetku smo te nogavice naredili za sladkorne bolnike v sodelovanju z Društvi diabetikov Slovenije. Potem je pa prišla ideja, da ogromno ljudi nas je sprašovali, če lahko imajo sam za spad. Seveda jih imajo lahko sam za spad. In za ta namen smo kratke nogavice naredili, ki dodatno, se pravi, da ne po noči ne motijo, da so do tukaj gor, ampak da je samo do gležna, čez gležen. Sestava teh nogavic je res fantastična. Ne? V tem stopalnem delu je 100% Celiant, šivi nadprsti so zunani, zato da ne pritiskajo na boleče noge, peta je pa anatomsko oblikovana. Kar je pa zelo pomembno, v tem zgornjem delu je merino volna, ki še dodatno uravnava telesno temperaturo in deluje antibakterijsko. Seveda, tukaj ne smejo pozabiti tudi na to elastiko, ki je izredno nežna. Ne? Celiant opravi, izboljša prekrvitev in če je bila tukaj gor močna elastika, nam nič ne pomaga. Ne? Zato je ta elastika izredno nežna in tudi ogromno ljudi nam pravi, ja, pri vaših nogavicah pa ni potrebno strišti elastike stran, zato da ne stiskajo, ker dejansko je temu namen ta elastika. Imava pa v skupni ponudbi tako je tudi te rokavice. Ja, danes smo pripravljeni celoten paket naših proizvodov iz Celianta, se pravi, da poskrbimo za celotno telo. Največ težav v rokah in v nogah izhaja iz hrbtenice. To ogromno ljudi pozablja, v bistvu se sam pomagajo ali noge ali roke. Običajno pa treba tam zdraviti, kjer je srž problema oziroma srž težav.
Tako ja, rukavice smo ravno na pobudo naših uporabnikov, kdaj bomo naredili rukavice, obljubljali smo jih že 2 mesece nazaj, ampak enostavno vsi procedure niso šle skozi, tako da zdaj res veselno lahko te rukavice predstavimo, ravno tako so iz Celianta, izboljšajo prekrvitev v rokah in v tem ramenskem oziroma komovcu in ramenu. Namenjene so pa vsem ljudem, ki imajo težave sklepni artritis, revmatski artritis, potem zamašitev karpalnih kanalov, ljudje, ki imajo mravljinčaste roke, krč v rokah, pekoče, se pravi tele členke, ko pečejo, ko bolijo, ko zatečejo, so te rokavice vrhunske. Ne? To moram podariti, da to niso lepotne rokavice, ampak so to rokavice kot preventiva, če imajo ljudje, posamezniki te težave, da te rokavice nosijo, ker dejansko so fantastične. A je to samo za pozim ali tudi za polet? Ne, to so rokavice praktično za celo leto. Ne? To niso samo za pozimi, bi rekel, za mrzle roke. Diha dovolj. Diha dovolj, seveda, ker so z bombažem narejene. Ogromno ljudi, v zadnjem času pa moram reči, da nas je klicali, da, ker smo pripravili ta paket, kot ste omenil, v preteklem tednu smo imeli paket rokavice in nogavice skupaj, kdorkoli jih je naročil, smo ponujali 45% popusta, ravno tako tudi danes in tem tednu vsem vašim gledalcem ponujamo to ugodnost, se pravi 45% popusta, cena pride za oboje skupaj 40 evrov in ogromno ljudi nas je klicali, ali lahko te nogavice uporabljajo in rokavice uporabljajo za hoje v gore. Ja, fantastično. Zaradi tega, ker se izboljša prekrvitev in ne prihaja v nogah do mravljincev, do krčev v nogah in ta kombinacija mi je bila res tako zelo dobra. In to potrjuje, da dejansko ljudje ogromno nas kličejo in nam dajo na svete oziroma se posvetujejo z nami, kaj bi bilo še dobro, še kakšen izdelek narediti. Naprimer, prej ste mi omenil, da je ena stranka imela išijas in ste ji dal te nogavice. Ne, pri išijasu pa priporočamo ledvičen pas. Ledvičen pas je ravno tako, kot so že na začetku menila, iz Celianta. Prednost tega je, da je čist mehak, iz tekstila, ni nobenih trdih delcev, se pravi, ga je tudi izmačkan, se pravi, da ga lahko prilagajamo glede na naš obseg telesa, lepo se prilagaja, nič ne žuli in lepo greje. Posebnost tega materijala Celiant je tudi tem, da deluje preko vseh tekstilnih površin. Se pravi, ta ledvični pas lahko nosimo preko spodne majice, preko srajce, preko polovarja in ta efekt terapije se ravno tako izvaja. Se pravi, nič ni zmanjšan, učinek je ravno tako dovolj efektiven. In ta ledvičen pas, ja, priporočam vsem ljudem, ki imajo išijas, ki imajo remo, artritis, ki imajo ta dishernija, ko pride do zdrsa oziroma izbočenja teh medvretenčnih ploščic. Potem priporočam ljudem, ki so imeli operacijo kolka, pa imajo boleče kolke. Pred časom je klicala gospa, da pravi, da je odpovedala operacijo kolka zaradi tega, ker je ta pas dejansko toliko pomagal. Ja, ker prednost je tudi v tem, da so naravni minerali in ni nobenih stranskih učinkov, se pravi, lahko ga nosimo noč in dan, lahko ga nosijo porodnice, lahko ga nosijo ljudje, ki imajo srčno spodbujevalce, praktično vsi, tudi otroci lahko nosijo. Ne? S tem, zaradi tega, ker se, ko nosimo ta ledvični pas, se izboljša prekrvitev in pospešuje recimo po operaciji hrbtenice, se je hitrejše okrevanje po sami operaciji. Seveda, tukaj ne smejo pozabiti tudi ljudi, ki imajo težave z ledvicami, ob dializni bolniki, ko hodijo na dializo, to so pravijo, da so to zelo velike bolečine in ta ledvični pas zelo lajša. Potem tudi ženske ne smejo pozabiti, tudi ob menstruacijah, ob bolečih menstruacijah, vnetih jajčnikih. Skratka, res en tak širok spektr uporabnosti tega ledvičnega pasu je in ljudje, najbolj nas pa to veseli, da so resnično ljudje zadovoljni, navdušeni, da dejansko res dobijo tist, kar jim mi govorimo takole preko. Če imate vi mogoče kakšno vprašanje ali pa ne veste, za katero bolezen lahko uporabljate te izdelke, nas lahko pokličete 01 588 0696
Igor mi bo pomagal odgovoriti. Še povejva ceno, ta ledvičen pas z 20% popustom je 48 evrov in ob vsakem nakupu podarimo zeliščne obliže, protibolečinske obliže, to je nekaj novega na našem slovenskem tržišču, so fantastični, mi smo testirali pri športnikih, ki imajo težave z hrbtenicami in koleno in pravijo, da prvi obliž še bolj boli, naslednji pa skos manj in tukaj noter je 10 obližev, ta obliž se nalepi na predel, ki nas boli in učinek je fantastičen. Prav zeliščni. Tako, zeliščni. To pa mora biti dober. Moramo iti na glasbeni predah, potem pa prijemo nazaj, pa bomo še druge stvari pogledali. Živjo, živjo, dobrodošli nazaj v oddaji Ta veseli dan. Zadnja ura, zadnji gost, z mano Igor Nograšek iz podjetja Terra Promo. Predebatirala sva že Celijantove nogavice, rokavice in ledvični pas. Zdaj imava pa neke živali še tukaj na mizi. Pa me res zanima, kaj je pa to? Tukaj v roki držim gel iz polžje sluze. Za polžjo sluz so že pred časom priznali, da je izredno kvalitetna, lahko rečem naravna antibiotik za vse težave s kožo. Se pravi, ta polžja sluz je učinkovita pri recimo odpravljanju streji, odpravljanju aken. Za nas, za moške, ko se brijemo, ko nam ta rdečica, ko nam pride do vnetja, se s tem gelom namažemo fantastično. Kaj pa gub? Absolutno, v prvi fazi pa gub. Moram reči, da v letošnjem letu je vedno bolj popularen ta polžji gel ravno pri zmanjševanju učinka efekta gub. Ne, da jih popolnoma odpravi, vendar jih vizualno odpravi, zmanjša jih, da malo tako lepše rečeva. Potem odlična zadeva je tudi pri odpravljanju pa zmanjšanju efekta starostnih pehteh, ki nastavlja na rokah. Potem odlične rezultate imamo, naši uporabniki nam vračajo klice, ki pravijo, da je fantastično pri odpravljanju kožne plesni. Na to lahko iz osebnih izkušenj povem, moj sin, ki je športnik, se trikrat dnevno tušira in je po celem hrbtu dobil to kožno plesen. S tem gelom se je mazal, mislim, da 3 ali 4 dni, zjutraj in zvečer. In ta plesen je izginila. In dejansko to potrjuje. Tudi pri različnih oblikah dermatitisa, se pravi kožnih bolezni, zmanjšanju teh brazgotin od operacij, se pravi, seveda, če niso preveč stare, najbolj fajn je, da je to takoj po operaciji, tam, kjer se prereže, da, mislim, kjer je operacija bila, da se ta brazgotina maže 2-3 dnevno in ta resnično fantastično deluje. Pa zgleda tako, to kot una sluz od polža, prav tako zgleda to? Ja, je gel, je prijetenega vonja, je to gel, to ni krema. Ogromno ljudi to meša, dejansko je to iz polže sluzi. To je ena posebna vrsta polžev s hišco in dejansko je ta efekt te polže sluzi na našo kožo je fantastičen. Jaz se spomnim, ko sem bil majhen, 6 let star, sem imel bradavice na podplatih na nogi in mi stara mama s polžem namazala, prav s polžem mi namazala te bradavice, od takrat nima nobenih bradavic. Poskušali so tudi nekateri in pravijo, da se odstranijo, tako da lahko tudi za odstranjevanje bradavic. Kakšen je pa občutek tega, kaj damo naprimer na obraz? Občutek je tak, da na prvi fazi malo hladi, potem, ko se pa posuši, pa malo za te... A vleče skupaj, ne? Ja, tako je. Najbolj zaslužna za te stvari sta sestavine alantoin, naravni alantoin v polži sluzi, ki služi, da se ta za regeneracijo naše kože, se pravi, obnavlja kožo, jo naredi bolj čvrsto in bolj elastično. Potem je notri še hialuronska kislina, pravzaprav glukolna kislina, ki upravi neke vrste močan peeling na našo kožo, se pravi, te povrhnice odstrani in jo naredi bolj mladostno kožo, se pravi, odpravlja te gubice po domače povedan. Potlej je pa še hialuronska kislina,
ki pa kožo hrani, se pravi, spodbuja jo na pravi hidratacijo kože. In ta gel dejansko priporočamo res ljudem tudi istočasno obnavlja te kožne celice. Uh-huh. A ne poskrbi, pospešuje ta proces obnavljanja kožnih celic. Opekline? Tudi, vendar ne prevelike. Ne. Prva stopnja, ne? Tako, ja. Okay. Treba pa biti previden, to se ne sme na odprte sluznice nanašati oziroma kakšne odprte rane, ja, uh-huh. To se ne sme. Tako da mi smo tudi za polži gel smo pripravili eno posebno ugodnost za vse vaše gledalce. In sicer akcijska cena je 30 evrov za eno škatlico, ukolikor se pa odloči posameznik za nakup dveh škatlic, vam pa damo celo 40% popusta, se pravi za dve škatlice 42 evrov, tako da jaz priporočam, če so take težave, če bili radi lepi, če ena škatlica preveč, eno podarimo, to je noben problem, tako da pokličite na naše telefonske številke, z veseljem bomo odgovorili tudi na vsa zastavljena vprašanja in z veseljem bomo tudi pomagali, seveda. Kje reže vaša telefonska številka? Telefonske številke so 041-610-370 ali druga telefonska številka je 030-221-166. Ok. Mala pa še eno zadevo. Še eno žival. Ta je tudi, to vem, da so vse izdelki, ki moja mati trenutno, ki gleda, ne? Aha. Se bi tako imela to, ampak polža pa ne bom dajala na glavo. Ja. Drugi pa pravijo, samo odkače stran. Ja, vse to je to. Ogromno ljudi nas sprašuje, zakaj lih kača, mislim, kaj je res to posebnost tega kačega gela. In dejansko res je, ta gel izkorišča nevrotoksine iz kačega strupa. Tako kot za polžjo sluz, tudi kači strup, medicina že zdavnaj priznala, da izredno učinkovito deluje pri vseh teh težavah v sklepih, mišicah, žilah, tkivih. In ta gel mi res priporočamo vsem ljudem, ki imajo kakršne koli težave, kot so išija, artritis, revma, bolečine v sklepih, v kolenu, v križu, v rami, vratu, ko ga poležimo, potem krčne žile, notranje zunanje, hemeroidi, zunani hemeroidi, uh-huh. Fantastična zadeva. Herpes se praktično v enem dnevu posuši. Tako da to je res odlična zadeva in recimo tudi športnikom, vzajmo se vreme izboljšuje, da mu lahko malo športno aktivni tudi v naravi. Ta gel namažemo samo od stopala proti kolenu in ne bo nobenih muskel fibra po domače povedane, prihaja do zakrčenja mišic, do mrlincev, ker imamo vsaj velika večina, ne, po neki športni aktivnosti se pozabimo raztegant in je ta gel kot nalaz za te stvari, da olajšamo te regeneracijo oziroma, da se hitreje mišice regenerirajo. A proti mačku tudi pomaga? Odvisen, kakšne sorte mačke. Za enkrat hvala, Igor. Omenva sam še to, da tudi v tem tednu imamo res posebno akcijo, cena je 30 evrov, to smo 35% znižali ceno, ker je bil res tak odziv v preteklem tednu in smo ljudem obljubili, da bomo še ta teden podaljšali akcijo in pokličite, izkoristite te priložnosti, te akcije, naslednje tedne vprašanje, če še bo kaj akcij. Evo, gledalci, gledalke, tega veselega dne, ta akcija je samo za vas, tako da pokličite gospoda, vi imate samo internetno prodajo, ne? Preko telefona, preko interneta, telefona, tako je. Tera promo, utipkamo, pika.com. Tako, pika.si. Pa še enkrat telefonsko številko. 041-610-370, ta druga številka je pa 030-221-166. Ok. Igor, hvala lepa. Hvala upam, za povabilo. Da so še vidva. Naslednjič moram jaz to, ker vem, da mami že gleda in ja, jaz bi imela te nogavice. Ok, hvala lepa. Se vidva. To je to, mi pa pridemo nazaj.